Živijo in lepo zdrav sem skupaj, oglašam se vam Kristi Žmahar iz duhovnega ateljeja Potovanje duše, tokrat zanimivo video vsebino in sicer bi rada z vami spregovorila na temo, kaj zen mojstri meditacije pravijo na to, kako doseči ta zen, kateri številni ljudje v današnjem času iščejo. Torej, ta beseda zen se pravzaprav nanaša na občutke miru, na občutke čustvenega, miselnega miru. In zakaj se ti zen mojstri zdijo tako zelo skulirani ves čas, medtem ko imamo mi dostikrat, se strinjate, kakšne boje v glavi, kakšne viharje in tako naprej. Torej, kakšna je pot med nami in med njimi in ali je res mogoče, da v naši današnji družbi lahko pridemo iz te točke, kjer smo, do dejansko takega stanja. Jaz sicer mislim, da vsaka družba, vsaka kolektivna zavest ima vsekakor pač neko svoje delovanje, nekateri malo bolj aktivno, nekateri malo manj aktivno, eni se lahko več posvečajo, eni manj, ampak meditaciji se lahko več ali pa manj posvečajo, ampak jaz vseeno mislim, da konkretno, če bom zdaj govorila za Slovenijo, je v Sloveniji preveč nemira, preveč nemira v glavi, preveč ljudi je obremenjenih, preveč ljudi je pod stresom in tukaj imajo tudi ključno vlogo hormoni. Če bi šli pogledati recimo številne ljudi, ki si dajo preiskave teh hormonov narediti, bi ugotovili, da pri nas izjemno veliko ljudi ima zelo visoke nivoje kortizola, kar je stresni hormon, potem imajo zelo visoke nivoje dopamina, ki pač vpliva na nek adrenalin, pa na hitro razmišljanje, pa na vso to aktivnost in vse to delovanje. No, zdaj pa prihajamo do zen mojstrov, ko ima ta kortizol, pa dopamin, pa vse skupaj res nižje od nas. Torej, ali ste si kdaj želeli, da bi tudi vi uspeli v svoje življenje bolj dovesti mir s temi principi, zen principi? Torej, zdaj vam bom pa povedala par skrivnosti, ker sem imela ta blagoslov, učila od teh zen mojstrov, vam bom povedala, po kakšnem principu oni delujejo in kako se mogoče majčkeno to razlikuje od moderne duhovnosti. Zen mojstri so ljudje, ki so osvojili duhovne vibracije, ampak to ste jih tudi vi, ampak so ugotovili, da se v življenju ne smeš posvečati samo temu, da se povezuješ z nekimi duhovnimi biti, da delaš na duhovnem zavedanju, zaradi tega, ker to imamo vsi v sebi, razumete? Mi vsi smo duše, mi vsi smo šli kot duše, kot svetloba smo šli v inkarnacijo. To ni bil problem in vsi mi smo vedeli in vse naše duše so vedele, zakaj prihajaš, kaj so tvoje lekcije, kako jih boš osvojil. In to je bila ena taka zelo mirna, svetlobna odločitev, s katero smo bili vsi takrat v tisti fazi pomirjeni. Potem pa smo se združili z zemeljskim jazom, dobili smo telo, dobili smo možgane in dobili smo tudi čustveni in miselni proces. Tule pa prihaja hip, strašni trik. Tukaj pa rata težava, ko ti prihajaš v neko zemeljsko inkarnacijo, zdaj ti zelo hitro pozabiš, ker seveda dobiš to veselo amnezijo, zelo hitro ti pozabiš, da vse, kar se zgodi, se dogaja z smislom, da vse, kar se zgodi, da je to prav. Težko ti, ko nekaj izgubljaš, pa ko se ti nekaj ruši, ti težko rečeš, to je načrt moje duše in jaz sem ob tem mirna, ker vem, da je to za moje višje dobro. So ljudje, ki lahko to osvojijo in so ljudje, ki tako razmišljajo, bodimo pa čisto iskreni, da večina ljudi, ko se jim nekaj ruši, ne morejo to tako, ratejo živčni, ne morejo spati, jokajo se, zbolijo in tako naprej. To je pa zaradi tega, ker je pa treba tudi vedeti, da naš miselni pa čustveni sistem sta povezana z našo eksistenco. In čim dobita ta dva sistema signal, da smo mi kakorkoli ogroženi na tem področju, to pomeni, da ne veš, ali boš imel hrano, da boš imel vodo, ali boš imel hišo, potem to sproži številne miselne procese in ko se sprožijo številni miselni procesi, čustva odreagirajo. In to se mi zdi, da dosti ljudi premalo daje pozornost temu zemeljskemu življenju. Seveda je duhovnost naša prva ljubezen, zato tudi vi spremljate naš atelje,
To vsekakor res, ampak premalo se pa daje poudarka na to, da smo zemeljska bitja, da imamo te misli, da imamo te občutke, da se nam zamaje varnost in da je na tem treba delati. To je pa tisto, kar zen mojstri vedo. Oni vedo to, da boš ti do teh smislov in do teh duhovnih frekvenc prišel tako, da boš lahko utišal To pomeni, če boš ti uspel doseči mir in če bo tvoj in tvoja čustva, če bojo pomerjena s tvojo eksistenco, s tvojimi občutki varnosti in s tvojimi okoliščinami, šele takrat lahko ti tako dvigneš frekvenco, da se dejansko povežeš z duhovnimi sferami in tam potegneš to energijo, ki pa prinaša totalen zen občutek življenja, harmonične občutke in tako naprej. Tako da jaz vas definitivno spodbujam, da poleg tega seveda vedno pri prošnji angelom in podobno delate tudi na tem, da ne pozabite, da ste zemeljsko bitje, ne pozabite, da vas vaše telo potrebuje, ne pozabite, da vas vaše čustva potrebujejo in ne pozabite, da vas vaši možgani potrebujejo. To angeli in eterična bitja nikoli ne bojo mogla narediti namesto vas. To je vaša naloga, to je bil vaš izbor, zato ste prišli sem, da boste vi, a ne to svojo inkarnacijo nadzorovali, upravljali, kakorkoli že. Dosti ljudi vidim v zadnjem času, imajo zelo težke, imajo naporne misli, pa rečejo, saj prosim angele, naj mi to uredijo, pa mi ne uredijo. Oni ne morejo nič urediti namesto vas, zato ker bi bilo to direktno kršenje svobodne volje od vaše duše, ki si pa želi seveda številnih preizkušenj, izzivov in seveda tudi lepih stvari. Torej, ta zemeljska naloga je naša naloga, zato so tukaj zen mojstri tisti, ki so resnično fascinantni. Oni delajo na tem, da če znaš umiriti misli in če razumeš svoj miselni proces, bojo čustva sledila. Ko bodo čustva sledila, bo nastopil mir, lahko se boš priklopil na duhovne frekvence in ko boš imel simbiozo vseh treh, torej vseh treh polov, takrat bo prišlo do spremenjenega delovanja, ki bo pa tudi od zunaj sprožilo zen življenje. Tako da upam, da sem vam tukaj malo pomagala. In zdaj bi vas rada povabila za vse tiste, ki ste začutili, da ste pa to vi, torej pomeni, da imate vi tiste simpatične hrčke v glavi, da ste zelo razmišljujoča oseba. Jaz vam bom povedala, jaz vem, da veliko ljudi zadnji čas me vpraša, kako naj manifestira, pa tako naprej. Manifestacija brez umirjanja in brez tega, da bi razumel, kako tvoj teče, nikakor ne gre. Tako da jaz bi vam predlagala, da preden se lotite tega, da bi vi radi tako močno manifestirali, dajte najprej prečistiti dajte najprej tej manifestaciji pripraviti neko sidro, kamor se bo lahko ona zapela, zato da bo lahko tudi manifestirala. Tako da zdaj jaz vabim tisti, ki ste začutili, jaz imam res izjemno veliko znanja, res te zen mojstri, imela sem ogromno znanja z njihovih strani, ogromno teh izkušenj, res sem hvaležna, pripravljena sem vam povedati, kako oni to naredijo, in zaradi tega, ker vidim, da ljudje to res potrebujejo, sem oblikovala tečaj zen meditacije. Tečaj zen meditacije, točno to, kar sem vam govorila, je zelo tako podrobno razumevanje miselnih procesov, kako umiriš misli. Vključila sem posebne tehnike in meditacije za domači program, ki jih drugi tečaji nimajo. Tako da tukaj vam resnično razložim zen principe zen meditacije, delovanje miselnega sistema, iz kje se miselni sistem črpa, iz katerih izkušenj, zakaj je to tako. Tečaj je razdeljen na 4 stopnje. Prva stopnja je to, da sploh vse skupaj razumete in da sploh začnete vklapljati to zen razmišljanje. Potem so pa tukaj še duhovne stopnje, manifestacijske stopnje in potem je še ena stopnja, kako v bistvu s tem zen razmišljanjem vplivaš tudi na svojo okolico. To pomeni na tvojo hišo, na tvoj prostor, na tvoje delovno okolje, zato da se tvoja okolica lahko prilagodi tem zen energijam in da pade iz te kaotike nazaj v mirno stanje. Tako da ta tečaj se pričenja 29. februarja, vidite en tak lušten datum je, prelomno leto imamo letos,
Tako da resnično ste vabljeni, vsi tisti, ki potrebujete ta možgansko-čustveni oddih. Jaz se veselim, da bom delala z vami, tečaj je prekrasen, zelo miren. Tako da preverite vse informacije na www.potovanjeduse.si in želim vam čim bolj mirne dni. Adijo!